1. septembrem se obeta kar nekaj novosti za vse uporabnike Centra za socialno delo, zato besedo predajam direktorici. Pravzaprav je nekaj novosti, ne samo za uporabnike, tudi za nas. In pri tem bi rada povedala še to, da vseh navodil pravzaprav še nimamo, tudi vsi računalniški programi še niso usklajeni in še ne deluje, tako da tudi te vloge, ki jih že dobivamo, pravzaprav zdaj čakajo na obdelavo. Je pa res, da seveda kar na neki stvari bojo te spremembe vplivale. Zelo pomembno za uporabnike se mi zdi je ta novost, da v zvezi z uveljavljanjem pravice do subvencioniranih malic in kosil staršem ni treba ponovno nekih vlog vlagati, prinašati na Center za socialno delo. Te pravice bojo otroci, dijaki in študentje imeli, glede na to, kakšna je njihova pravica do otroškega dodatka oziroma štipendije. Se pravi, vsi starši, ki že imajo urejene otroške dodatke, štipendije za svoje mladoletne dijake, ne potrebujejo še enkrat hoditi na center in vlagati. Sem naj pridejo samo tisti, ki teh pravic še nimajo urejenih. Torej, kdor še nima otroškega dodatka, kdor še nima štipendije, naj seveda te pravice uveljavi, v šoli naj pa samo seveda se prijavi. Kdor pa tega še nima, naj pa pride le na center in te pravice najprej uveljavi, se pravi najprej otroški dodatek, najprej štipendije, iz tega potem pa so izpeljane pravica, je izpeljana ta pravica do subvencionirane malce oziroma kosila. To jaz mislim, da bo kar dost pomagalo, da je to eno olajšanje, eno po dolgem času. No, potem seveda te novosti segajo še dlje, tudi bolj sprotno bomo upoštevali te spremembe v družinah, ki nastajajo, ko nekdo zgubi zaposlitev ali dobi zaposlitev ali se upokoji ali kakšne dolgotrajne bolezni, kaj takega, naj ljudje seveda le prinašajo te obrazce, izpolnjene obrazce o spremembah, s katerimi sporočajo spremembe v svoji družini in bojo potem pač dobili nove odločbe glede na novo stanje. Do zdaj je bilo to problematično, se smo upoštevali lahko lansko, lahko celo predlansko stanje, ljudje so bili pa v drugačnih pogojih življenja kot pa recimo pred letom ali dvema. Novo je tudi, da se v dohodek družine ponovem ne bo upošteval celotni otroški dodatek, ampak samo 80%. Potem študentsko delo se ponovem ne bo upoštevalo v celoti oziroma se bo upoštevalo samo kot periodični dohodek in tudi za neko sprotno obdobje, ne pa kot smo prej preračunavali, pravzaprav kot da je nekdo prejemal celo leto. Je pa ta sprememba samo za tiste pravice, ki se, o katerih se odloča za celoletno obdobje, se pravi za otroške dodatke, za štipendije in za plačilo vrtca in seveda za tiste družine, ki so pravzaprav najbolj ranljive. Se pravi, to so družine, ki že zdaj prejemajo denarno socialno pomoč. No, že od 1.8. so nekateri zaznali tudi to spremembo v višini denarne socialne pomoči. Ti transferji so bili usklajeni, torej pomeni za nekoliko povečani. Denarna socialna pomoč zdaj le ta hip znaša 269,20 evrov, prej je bila 265,22. No, v povezavi s to spremembo seveda so pa tudi novi zneski posmrtnine in pogrebnine. Posmrtnina je ta dohodek, ki je enak denarni socialni pomoči, pogrebnina pa dvakratni znesek tega, torej znaša pogrebnina zdaj 538,40 evrov. Zviša se tudi denarna socialna pomoč za drugo odraslo osebo brez dohodkov, ki je bila zdaj 134 evrov, no po novem je 161,52 evra. Ena od pomembnejših novosti, ki bo marsikomu vplivala na izračun njegovih pravic, je zvišanje zneska vrednosti premoženja, ki ga ne štejemo v dohodek in sicer je to bilo do zdaj 13 tisoč evrov, zdaj po novem je to 50 tisoč evrov. To je ena velika seveda sprememba. Je to kar dokaj pomembna stvar in mislim, da bo na marsikomu vplivala na izračune.
Zelo pomembno je tudi zvišanje dodatka za otroka v enostarševski družini, ko smo ob prehodu v nov sistem teh socialno-varstvenih prejemkov ugotavljali, kdo je kaj izgubil, pa kdo mogoče kaj pridobil, smo ugotovili seveda, da se tem enostarševskim družinam najslabše piše. Tu so stroški sorazmerno najvišji, dohodki kar hitro dosegajo cenzuse in pravic taka družina praviloma nima, stroške pa visoke. No in s 1.9. se zviša ta otroški dodatek za otroka v enostarševski družini iz sedanjih 26,92 evrov na 53,84. Se mi zdi, da je to ena taka pomembna zadeva. To novo pravico bojo te spremembe pravzaprav upoštevane. Moram pa reči, da natančnih navodil za izvedbo tega še nimamo. Prav dan sem pravzaprav gledala ta sporočila ministrstva in nam obljubljajo, da bomo do konca tega tedna oziroma v začetku prihodnjega tedna dobili natančna navodila za izvajanje teh sprememb. Tako da ta hip bom rajši nič ne bom rekla, pač pa bomo o tem ljudi še obveščali, zato da ne bi kdo česa izgubil.